začeli s kratkim pregledom, kaj se v zadnjih mesecih, v zadnjih četrtletjih dogaja v mednarodnem okolju, predvsem v Evropski uniji. Tu je bila gospodarska rast v prvem četrtletju nekoliko boljša, ugodnejša, kot se je v začetku pričakovalo. Zaradi tega je tudi prišlo do manjših popravkov gospodarske rasti, čeprav pa se še vedno pričakuje, da se bo v naslednjih mesecih ta gospodarska rast umirila. Predvsem je Mednarodni denarni sklad vključil svojo napoved za evrsko območje na 1,7%. Tudi treba pri tem poudariti, da je bil prav Mednarodni denarni sklad spomladi, ko so večina institucij pripravljali napovedi za letošnje leto, mednarodno pesimistični in njihova gospodarska rasti, ko vidite na teh stolpcih, ki so označeni z modro, je bila v spomladanskih mesecih začetku leta najbolj pesimistična, sedaj so se pa nekako približali tem določenim predpostavnim napovednim, ki pričakujejo, da bo gospodarska rast nekje okoli 1,6–1,7% v evrskem območju do konca tega leta. Druga pomembna stvar, ki se je zgodila v zadnjem mesecu, je bila sprememba obrestne mere Evropske centralne banke. Vidite, da je Evropska centralna banka, tukaj je njena obrestna mera označena z modrim črto, dolgo časa ustrajala pri nespremenjeni ključni obrestni meri na 4%, sedaj je dvignila za četrtinko odstotne točke na 4,25%, medtem ko je v tem istem obdobju ameriška obrestna mera ostala nespremenjena. To je seveda ključno potem vplivalo tudi na razmerje tečaja evra do dolarja, oziroma dolarja do evra, ki se v bistvu potrebno še naprej krepi. Tretja stvar, ki je zaznamovala mednarodno okolje v nekoliko daljšem obdobju, so seveda cene primarnih surovin, predvsem cene nafte, potem ko so se te v prvem letošnjem letu, torej polovici letos povišale za skoraj polovico, za približno $50, je v zadnjih tednih prišlo do njihovega umiranja. Zadnja cena je okoli $125, kar po grobo rečeno pomeni, da so se cene nafte znižale za okoli $25, takrat, ko so dosegli svoj vrhunec pred mesecem dni. To bo seveda blagodejno vplivalo na ostale makroekonomske agregate, najbolj na rast cen. Tukaj rad pokazal najprej, kaj se dogaja z inflacijo v celotnem evrskem območju. Ta modri krog prikazuje, kakšna je bila rast cen pred enim letom. Rdeči krog, oziroma ta rdeča linija pričakuje, kakšna je inflacija trenutno, in kot vidite, večja kot je površina kroga, večja je inflacija, in iz te slike je več jasno, da se je inflacija vključila prav vseh članicah evrskega območja. Če gledamo samo trenutni mesec in mesec pred letom, potem vidimo, da to povišanje niti ni bilo najvišje v Sloveniji. Belgija je beležila visoko povišanje, inflacija na Finskem se je več kot podvojila in tako naprej. Tako da ključni razlogi, ki so v ozadju tega pospeška inflacije, se v zadnjih mesecih niso spremenili, gre predvsem za visoke cene nafte in pa ohranjanje relativno visokih cen hrane. To so tudi ključna dejavnika, ki sta vplivala na inflacijo v Sloveniji. Tukaj sta prikazana dve liniji, prva rdeča prikazuje skupno inflacijo v Sloveniji, druga pa prikazuje modra, pa prikazuje, kakšna bi bila rast cen, če bi mi iz te skupne inflacije izločili vpliv cen hrane in pa cen nafte. Kot vidite, je bila inflacija predvsem bolj dominirana, torej celotno to razliko med dvema linijama, to pripišemo višjim cenam goriv in pa višjim cenam hrane. Zdaj, Statistični urad je pred nekaj minutami objavil tudi podatek o inflaciji v tekočem mesecu, v juliju. Cene se v juliju povprečju niso spremenile, inflacija je bila torej ničena. To je povedano do tega, da se malenkostno v desetinko odstotne točke znižala medletna inflacija, ki trenutno znaša 6,9%. Zdaj, kljub temu, da so cene v povprečju ostale nespremenjene, je v tem mesecu prišlo do nekaterih velikih sprememb cen, ki so sicer sezonsko pogojene in so to značilne za ta mesec. Na eni strani je prišlo do močnega znižanja cen v skupini obleka in obutev, kar je posledica sezonskih razprodaj. Na drugi strani so se prav tako povišale nekatere sezonske cene, počitnice, kar je tudi razumljivo za ta letni čas oziroma za ta mesec. Drastično, oziroma precej se je znižal prispevek cen nafte k inflaciji. Če je bila v prejšnji mesec visoka inflacija, praktično v celoti posledica višjih cen tekočih goriv, se ta prispevek v letošnjem mesecu precej znižal, znašal samo 0,2 odstotne točki.
tako da mislim, da je zelo jasno, kako hitro se te cene, spremembe cen nafte prenašajo iz svetovnih trgov v slovensko inflacijo. Tako da, če bi se takšen trend nadaljeval, če bi se cene nafte umirali tudi v tem naslednjem mesecu, potem lahko pričakujemo, da se bo počasi umirila tudi medletna inflacija, ne samo, da bo ugodne te mesečne spremembe cene.